جيو. ايوا دونك اسمو بطل لها برمرتينو وكروسو بلم باش يقنع لي تراحتر يو جيو. نو كوكو vrhunsko, zdaj eni so še že domov na kosil, mi smo še ostali, zadnji borci, smo traktorje požegnali, da bo sezona dobra, se nauka še mu kaj naredili, pa Bogu smo se zahvalili, da imamo take fajn stroje, da lahko delamo. Zdaj mi bomo delec, sem pa tam prišel, ampak drugače, če bo pa bližje, bo pa tudi s traktorjem priletel. Pa vidim, da imaš tlele veroučence in ostale ja, farane. Mladino, farane, gospoda Kaplana. Sami zagnani, ta pridni. Aha, pa te ima pomahal. Ona je traktoristka, predstavnica nežnejšega spola, je Finda pripeljala. Finda, a je tega le? Ja. 300 tako, koliko je? 309. No, vidiš. Pa imate dosti le enih kmetij. Ja, ja, kmetije, kar nekaj. Hvala Bogu, da so. Drugače bi bilo še več traktorjev, sam so rekli, da jih nimajo registrirane in niso se upali na pol, tako da bo mogel hiš pridati požegnati. Je treba pa malo kmete podpirati, pa malo vesela, pa upanja jim dati, ker kmetam je tudi ni zmer lahko. Zela je ogromen, suša je, suša nas malo čas skrbi, ali to kaj rasel ali ni. Cena je tako bolj neč preveč obetajoča za del, ki ga pa kmet uprav, pa nikoli ni zglih najbolj dobro plačen. Kmet živi od vesela. Siguren, se strinjam. Kmeta malo podpore, a ne? Tako. Pa žegan. Žegan. Tako. Sem pa vesel, ker so glasil se. Sem pa zelo lepo. Ja. Ja, da smo prišel. Naša mladina te zelo brajta. Veročenci sploh to zjutraj, ki pridejo hmaš ali pa v hvaruk, to vsi živ, živ, živ. No, vidiš. Take imamo rad. Sem rekel, tudi jaz malo pridem. Z Martina se že sicer en cajt malo tako slišva, ne poznava se ja. Ti prav dober. Ampak sem rekel, da prideva še malo v živo skup, da kakšno rečeva. Mi tudi Martin je požegnal, traktor je žegnal na vodo, mene pa spiram. Hvala lepa. To je pa hmeljski sok. No, vidiš. To je to, kad sem rekel to, da malo posnamava. Če sem pa še kdaj ujel, bo pa še kakšen prispevk več. Obvezen. Hvala. Ej, lepo se vejte. Enako. Ej, hvala za obisk. Živ. Drži se. Živ.